Zaprto službeno parkirišče ob vrtcu so spremenili v igrišče, dan pa namenili različnim gibalnim dejavnostim za malčke. Ti so se vozili s kolesom, odšli na sprehod in opazovali promet. Čisto. Semafor. V šoli so z veseljem prevzeli donacijo občine za otroke v vrtcu. To so poganjavčki in čelade, ki jih bomo z veseljem uporabljali na našem poligonu, ko z našimi otroki predstavljamo varnost v prometu. Na ta način želimo spodbujati tiste najmlajše za drugačen način potovanja, kot pa sicer je v sedanjem življenju moderno, torej samo avto in pa ostala prevozna sredstva. Kupili so tudi nekaj klopic, ki jih bodo postavili na sprehajalnih poteh, dodaja. Šola se je sicer v teden mobilnosti vključila s prvim dnem. Ko smo izvedli kolobus, to pomeni, da so naši učenci skupaj s strokovnimi delavci prišli v šolo s kolesi. Nadaljevali pa smo v tem tednu s pešbusom, tako da smo v ponedeljek, sredo in tudi torek z učenci in učitelji hodili peš v šolo. Trajnostno mobilnost podpirajo na različne načine, dodaja. Otroke spodbujajo k prihodu v šolo peš in s kolesom, k gibanju na svežem zraku, v vrtcu pa temu področju namenjajo več vsebin. Osrednji dogodek Evropskega tedna športa sicer pripravljajo v soboto dopoldne, ko se bodo pri osnovni šoli predstavili domači športni izvajalci in društva.